Се слизам на нашата кухитра, отзвава се тук, са волитве тренутно, озирамо потека кампания за волитве. Mi se vedno na dobre predloge dobro hitro odzovemo. A bilo kakšen predlog, ki bi bil v korist nas in občanov, se takoj odzovemo. Tako, gospod Jankovič, morda ta vaš obisk na način razumemo tudi kot podporo izolskemu županu pri njegovem županovanju? V načelu jaz menim, da vsak župan ne skrbi za dobro svoje občine, svojega mesta, tam, kjer županuje. Vsa župan je izvoljen v neposrednih volitvah in to je najvišja volja občanov, občank tega mesta, pa te občine. Tako da se mi zdi, da ima zadosti zadirati svoje občine in ja, to je podpora županov občanov. S tem tudi graja gospodu Popoviču slučajno? Ne, jaz se v ta spor ne vtikam. Jaz sem tudi Borisom Popovičem v zelo korektnih odnosih, ampak jaz imam drugo stališče, to, ko sem povedal, da pač vsak ne skrbi za svojo občino, za to, kar je dobil mandat. Enako bi storil tudi v drugem primeru, če bi se kaj zgodilo podobnega v Kopru, bi pač stopil njemu v podporo. Torej se mi ne zdi prav, da se župan mestne občine Koper vtika v izolske zadeve? Jaz sem bil zelo jasen, pa bom še enkrat jasen. Ja. Meni se zdi prav, ne, da vsak župan skrbi ne, za delovanje svoje občine. Malo sem stal pobrnil. Ste živeli zdaj v Izoli, ali je to podolgo časa v Brniču, bi izkakal kaj? Oh, v Izoli sem bil večkrat, konc koncu sem tam bil nekoč nekaj komentaš, tako da na Eurofestu, na Eurofestu številne kaj ima, tako da ta del poznam zelo dobro, ne, prav tu od občine pa do Marine. Všeč na Urondo? Ja, na Urondo je danes zelo popularen, ne, videl sem v medijih, ne, se ne veliko piše in je res lep, všeč mi je. In to se vidi, da kada skupaj stopijo in izvršno oblast občine in pa tudi mestni svet, oziroma občinski svet, da je rezultat pravi. In tudi zelo preprosto, pri nas, jaz moram povedati, da imam izjemno mestni svet, da smo pri teh letu in pol postali izjemno konstruktivni, pač se vidi, kdo kaj upravi svoje funkcije, pač občinski svet ni v operativne funkcije, ampak mora samo potrebati programe in tudi nadzorovati te programe. In če program pravi, potem pa mora dati izvršilni oblasti na tisto podporo, da lahko to spele. In Izola mora predvsem postati izjemno kvalitetna turistična občina, kar zdaj ni, to je moje mnenje. Kako komentirate dogodke, ki so se dogajali na Eurofestu, glede na to, da ste ga zdaj ravno kar omenil, s temi majčkami pa... Nisem videl razno propagando. Pač vsak si pač vzame pravico, da si išče svojo podporo na razne načine. Jaz sem nasprotni tega, da za to uporabljaš otroke. Jaz imam danes en kup fotografij iz Pecugane, malo manj je manjkalo, pa bi bil že v morju, ampak to ne more jeti za nobeno volilno kampanjo, ne Miha? Tako je. Ma, sem se vi, gospod Početovnik, strinjate s tem, kar je prej rekel gospod Jankovič, da Izola še ni popolnoma razvita turistično mesto in da ga je treba ustrezno tudi razvijati. Vsekakor, vsekakor. Vemo vsi, da je Izola v bistvu zaspala v svojem razvoju. Zato sem se jaz tudi odločil, da kandidiram na volitvah 2006, da spremenim to zaspano mesto v moderno turistično mesto. Neko vizijo z razvojem zdravstvenega turizma, kot veste, v našem programu. In to skozi poudarjamo in to tudi delamo. Žal so se zgodile stvari, kot veste, so se zgodile z razpadom občinskega sveta. Ampak v nedeljo bo, oziroma v ponedeljek bo nov dan in mislim, da in upam, da bomo dobili veter v jadra in da bo naša jadrnica šla v pravo smer. Ste morda prosil kolega Jankoviča, glede na to, da je on uspešno manevrira in vodi Ljubljano, za kakšen nasvet, kaj vam svetuje, kako združi različne interese, različne ljudi? Gospoda Jankoviča poznam že vrsto let, večkrat so se izmenjala mnenja, večkrat sem ga tudi vprašal za nasvet, pa tudi v privatnem življenju. Določene stvari, semi privatne,
tako da imamo en korekten odnos, en prijateljski odnos in sedaj smo tudi kolega. Pred parmi leti nikoli si nisva mislila, da bova kolega, vedela sva, da sva prijatelja, nisva pa vedela, tako se tudi njegova smer iz gospodarstva usmerila v bistvu v politično funkcijo. V gospodarstvo. V gospodarstvo spet. In ker menim, da je to najbolj uspešen župan v naši državi in ima najbolj pomembno mesto, mestno občino Ljubljana, je tudi logično, da ga vprašam tudi na kakšen svet. Dodatek temu je, da vsak pač ravna po neki svoji filozofiji in človeka se ne da popravljati, pa spreminja. To je ključna napaka. Vsak pač uporabi tisto svojo samo karakteristiko, kaj ima ne, v cilju, ne, spoštovanje moralnih etičnih vrednot. Tak, to, kar je dr. Kručovnik rekel, je samo en dodatek, kako je ratalo ta medsebojni odnos. 4 leta nazaj sem ga jaz potegnil z dopusta, z Visa, še danes se spomnim, smo vozili družine, pelali z helikopterom z Visa v Split, iz Splita v Sarajevo z avionom, pobrali našega direktorja, ki mu je pošla aorta, in če bi še 2 ure bil se v Sarajevo, bi umrl, ne, še danes je živ, ne, in to je tisto odnos, ne, kaj pomeni v bistvu pomagati kolegu, sočloveku in ne sebi še sedeti, tako da. Jaz sem hotel to vprašanje delevati, v bistvu kaže mogoče ta obisk vsemu na neke vrste drugačno predelitev koaliciji v mestnem svetu. Zdaj začela se na en način, s tem se je razbila, bo zdaj seveda sama Izola je naša, ne bo mogla, to se že vidi, ne, prevzemati besede, bo koalicija kakšne drugačne v mestnem svetu. Še ne moreš. Jaz pač ponedeljek oziroma nedelja zvečer, mislim pa, da se bo drugačno ustvarilo, seveda, vsekakor. Koalicija bo potrebna, prihajajo novi ljudje z novimi listami in to je spet neko prehodno obdobje, ker pričakujem, da bodo določene liste tudi prišle v teh 2 letih. Seveda se bojo morali izkazati, da se bojo stvari potem definitivno umirile pri naslednjih volitvah, da se bojo to polariziralo, večer. Rezultat bo poznano nedelje zvečer. Samo občinski svetniki in svetnice morajo to dovoljstvo vzeti v pozitivno smer za razvoj Izole in te morajo te zasebni parcialni interesi jeti ozadje. Dogovorce morajo kaj osnoviti Izole in potem temu slediti in jasno ne, tudi nadzirati vodenje, izvršovanje župana. Vse isto. Najslabša situacija, jaz sem prvič v tej funkciji, tako da približno po letu in pol znanja, ki sem ga dobil, kaj je bilo najslabše v Ljubljani, ne, je to, da ima vsak svoj vrtiček. Jaz delam to, ne. Si stih se suli. Vrtička smo kar odpravili, ja, veliko, ne, še tukaj, ne. Tam smo bili park. In tudi Ljubljani vrati mesto pravi, ampak problem je teh vrtičkov, da eno del, ki je moj, drugo del, ki je tvoj, no ti, ki si mojega, se nam otvarjajo in to ne gre, če ni sodelovanje, ni razvoj. To je ključ. Timsko delo. Še eno vprašanje. Kaj se nam zdi, gospod Klikočovnik, boljši politik ali boljši kirurg? Za me nedvomno boljši kirurg. A pa zato, ker je tam na svojem področju najboljši. Pa ne samo Sloveniji. In Božga ni, tako da težko je pol primeriti. Če pa rekel, da sem jaz bolj župan kot on, ne pod zemljo, ne bolj zemljo. Kako smem pa moj držav? No, ko v velim mestu, kot da smo v Parizu. A jaz lahko gre obiskati štab? To mislim, kako mi je... SDS-a. Čega, od SDS-a? Ja, od SDS-a. Dejte, komod. Lepa gesta, ko pravi, to se sigurno ne bi zgodilo. Prven letnik, res. A to za nedelo se kladi? Ne, se kladi za zdaj. Gdje ne gre? Kaj boste? Vino? Vino, roško? No, pa što? Vino. Ne, ne, ne. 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 Ne
Marina, ali? Kako nije, nije Janko i svaki dan pre nas. Nije, vas vidimo, svaki dan vas vidimo. Res? O Izoli? Po televizije.